Poslušate posnetek 38. poglavja knjige Očaki in preroki, ki jo je napisala Ellen G. White. Poglavje ima naslov Potovanje okoli Edoma. Izraelov tabor ob Kadesu je bil zelo blizu edomske meje. Mojzes in ljudstvo so si zelo želeli skozi to pokrajino priti v obljubljeno deželo, zato so po Božjem navodilu poslali edomskemu kralju sporočilo. Tako pravi tvoj brat Izrael. Ti poznaš vse težave, ki so nas zadele, ko so šli naši očetje dol v Egipt in prebivali smo v Egiptu dolgo časa. A Egipčani so hudo ravnali z nami in z našimi očeti. In ko smo pili Gospodu, je uslišal naš glas ter poslal angela in nas peljal iz Egipta. In glej, smo v mestu Kadesu ob tvoji skrajni meji. Dovoli nam, prosimo, iti skozi tvojo deželo. Ne pojdemo čez njive ali skozi vinograde. Tudi ne bomo pili vode iz vodnjakov. Po kraljevi cesti pojdemo in ne krenemo ne na desno, ne na levo, dokler ne prestopimo tvojih mej. Na to vljudno prošnjo so odgovorili z gorečo zavrnitvijo. Ne hodi čez moje, sicer ti pridem nasproti z mečem. Izraelovi vodji so, presenečeni zaradi odklonitve, kralju poslali še drugo prošnjo z obljubo. Radi bi šli po uglajeni poti, in če bomo pili tvoje vode, mi in naša živina, hočemo plačati, ničesar več, samo da pojdemo peš skozi pokrajino. Ne pojdeš skozi njo, se je glasil odgovor. Oborožene edomske čete so že bile poslane na težavne prehode, tako da ni bilo mogoče miroljubno pomikati se v tej smeri. Izraelcem pa je bilo prepovedano uporabiti silo. Morali so na dolgo pot okoli edomske dežele. Če bi ljudstvo zaupalo Boga, ko je bilo pripeljano v preizkušnjo, bi ga poveljni Gospodove vojske vodil skozi Edom. Prebivalci te dežele bi se ga bali. Namesto sovraštva bi mu bili naklonjeni. Ampak Izraelci niso brez odlašanja ravnali v skladnosti z Božjo besedo in medtem, ko so se pritoževali in godrnjali, je zlata priložnost minila. Ko so bili končno pripravljeni vročiti prošnjo kralju, je bila zavrnjena. Odkar so zapustili Egipt, jim je Satan stalno postavljal na pot ovire in skušnjave, da ne bi podedovali Kanaana. Z nevero pa so mu vedno znova ponujali možnost, da je preprečil Božji namen. Pomembno je verovati Božji besedi in se po njej tudi takoj ravnati, medtem ko njegovi angeli čakajo, da bi delali za nas. Hudobni angeli so pripravljeni nasprotovati vsakemu koraku napredovanja. Ko pa Božja previdnost ukaže njegovim otrokom iti naprej in je on pripravljen narediti velike reči za nje, jih Satan skuša, da žalijo Gospoda z neodločnostjo in obotavljanjem. Zanetiti želi duha prepira ali pa izzvati godrnjanje ali neviro, ter jih tako prikrajšati za blagoslove, ki jim jih Bog želi podariti. Božji služabniki bi morali biti bojevniki, vedno pripravljeni napredovati, kakor hitro njegova previdnost odpre pot. Kakršnokoli obotavljanje daje Satanu čas, da povzroči njihov poraz. Gospod je v prvih navodilih, ki jih je dal Mojzesu za prečkanje Edoma, ko je povedal, da se bodo Edomci bali Izraela, prepovedal svojemu ljudstvu, da bi se okoristili s to prednostjo. Ker je bila Božja moč uporabljena v korist Izraela in bi zaradi strahu Edomcev ti postali lahek plen, jih zato Izraelci niso smeli ropati. Ukazano je bilo takole. Toda skrbno se varujte, da ne začnete boja z njimi, zakaj njihove dežele vam ne dam še za stopinjo noge ne, ker Ezavu sem dal Seirsko gorovje v lastnino.
Edomci so bili Abrahamovi in Izakovi potomci in zaradi teh svojih služabnikov je Bog izkazal naklonjenost Ezavovim otrokom. O posest jim je dal Sejrsko gorovje in nihče jih ni smel motiti, razen če bi se zaradi svojih grehov znašli zunaj dosega njegove milosti. Izraelce bodo morali razlastiti in popolnoma uničiti Kanaancev, ki so napolnili mero svoje krivičnosti. Edomci pa so bili še vedno na preskušnji, zato so morali z njimi ravnati milostno. Bog se veseli milosti in izkazuje usmiljanje, preden pošle svoje sodbe. Poučil je Izraelce, naj prizanesejo Edomcem, preden je od njih zahteval, da uničijo kanaanske prebivalce. Edomovi in Izraelovi predniki so bili bratje in med njimi bi morala vladati bratska naklonjenost in ustrežljivost. Izraelcem niti v prihodnosti ni bilo dovoljeno, da bi se maščevali za žalitev, ki so jo doživeli, ko jim je bilo onemogočeno prečkati deželo. Niso smeli pričakovati, da se bodo prisvojili katerikoli del edomske dežele. Ker so bili izvoljeno in počaščeno Božje ljudstvo, so morali upoštevati omejitve, ki jim jih je določil. Bog jim je obljubil čudovito dediščino, vendar ne smejo misliti, da samo oni uživajo vse pravice na zemlji in da lahko uničijo vse druge. Dobili so navodila, da se v vseh odnosih z Edomci varujejo, da jim ne bi storili krivice. Z njimi lahko trgujejo, kupujejo potrebščine, ki jim primanjkujejo, in prijeto takoj plačajo. Da bi Bog spodbudil Izraela, naj zaupa vanj in oboga njegovo besedo, ga je spomnil. Zakaj, Gospod, tvoj Bog te je blagoslovil, ničesar ti ni manjkalo. Niso bili odvisni od Edomcev, saj so imeli v vsem bogatega Boga. Ne smejo si s silo ali zvijačo pridobiti ničesar, kar ni njihovo, temveč morajo v vseh svojih odnosih z zgledom pokazati načelo božanskega zakona. Ljubi svojega bližnjega, kakor samega sebe. Če bi Edom prečkali tako, kakor je Bog načrtoval, bi se prehod izkazal za blagoslov ne samo za nje, marveč tudi za prebivalce te dežele. Imeli bi namreč priložnost seznaniti se z Božjim ljudstvom in njegovim bogoslužjem, ter biti priče temu, kako Jakovu Bog blagoslavlja nje, ki ga ljubijo in se ga boji. Ampak vse to je preprečila Izraelova nevera. Bog je dal ljudstvo vodo v odgovor na njihovo kričanje, toda dovolil je, da jih kaznuje njihova nevera. Ponovno morajo skozi puščavo in gasiti žejo iz čudežnega izvira, ki ga ne bi več potrebovali, če bi zaupali v Boga. Zatorej so se Izraelove čete ponovno obrnile proti jugu in se napotile čez nerodovitne pustote, ki so bile v pogledu na zelene kraje med edomskimi hribi in dolinami videti še bolj puščobni. Iz gorske verige, ki se je dvigala nad otožno puščavo, je štrlela v višino gora Hor, na katerega vrhu bo Aron umrl in pokopan. Po prihodu Izraelcev po to goro je Mojzes dobil božanski ukaz. Vzemi Arona in njegovega sina Eleazarja, ter ju pelji vrh gore Hora in sleci Aronu njegova oblačila in obleci vanje Eleazarja, njegovega sina. In Aron bo zbran k svojemu ljudstvu in tam umre. Stara moža in mladenič so se s težavo vzpenjali na gorski vrh. Mojzesovo in Aronovo glavo je pobelil sneg 120 zim. Njuno dolgo in razgibano življenje so zaznamovale najtežje preizkušnje in največje časti, ki so jih bili kdaj ljudje deležni. Bila sta moža velikih naravnih sposobnosti, vse njune sposobnosti pa so se razvile, povišale in oplemenitile po občestvu z neskončnim. Življenje sta preživela v nesebičnem delu za Boga in svoje bližnje.
Njuno lice je pričalo o veliki umski moči, odločnosti in plemenitosti namena ter močnih čustvih. Mojzes in Aron sta se mnogo let stala z ramo ob rami v svojih skrbeh in delu. Skupaj sta kljubovala neštetim nevarnostim in delila izredne božje blagoslove, toda prišel je čas, ko sta se morala ločiti. Pomikala sta se zelo počasi, saj jima je bil dragocen vsak trenutek v družbi drug drugega. Vzpon je bil strm in naporen. Med pogostimi premori, da se odpočijeta, sta se pogovarjala o preteklosti in prihodnosti. Pred njima se je, kolikor daleč jima je seglo oko, razprostiral kraj njihovega puščavskega popotovanja. Na planjavi spodaj so bile utaborjene velike Izraelove množice, za katere sta ta izbrana moža porabila najboljši del svojega življenja. Za njihovo blaginjo sta se tako globoko zanimala in se toliko žrtvovala. Nekje za Edomskimi gorami je bila pot, ki vodi v obljubljeno deželo, v deželo, katere blagoslovo Mojzes in Aron ne bosta uživala. V njunem srcu ni bilo prostora za nepokornost, iz njunih ust ni bilo slišati godrnjanja, vendar je njuno obličje kazalo resno žalost, ko sta se spominjala, kaj ju je izključilo iz dediščine njunih očetov. Aronovo delo za Izraela je bilo opravljeno. Pred 40 leti, ko jih je imel 83, ga je Bog poklical, da se pridruži Mojzesu v njegovem velikem in pomembnem poslanstvu. S svojim bratom je sodeloval, ko sta izpeljala Izraelove otroke iz Egipta. Držal je kviško roke velikega vodja, ko so se izraelske čete vojskovale za Amalekom. Dovoljeno mu je bilo povzpeti se na goro Sinaj, priti v Božjo navzočnost in videti božansko slavo. Gospod je Aronovi družini podelil duhovniško službo, njega pa počastil s tem, da ga je slovesno posvetil za velikega duhovnika. Podprl ga je v sveti službi s strašnim razodetjem božanske sodbe, ko je bil uničen Korah in njegova družina. Nadloga je bila ustavljena ravno po Aronovem posredovanju. Ko sta bila usmrčena njegova sinova, ker nista upoštevala Božjega ukaza, se ni uprl, niti ni godrnjal. Vendar je poročilo o njegovem plemenitem življenju omadeževano. Aron je storil hud greh, ko je popustil zahtevam ljudstva in naredil zlato tele pod Sinajem in še enkrat, ko se je pridružil Mirjami v zavisti in godrnjanju zoper Mojzesa. Skupaj z Mojzesom pa je užalil Gospoda ob Kadesu, ko nista obogala ukaza, naj spregovorita skali, da bi iz nje potekla voda. Bog je nameraval, da bi bila ta velika vodja njegovega ljudstva Kristusova predstavnika. Aron je na svojih prsih nosil imena Izraelovih rodov. Ljudstvo je sporočal Božjo voljo. Na dan sprave je stopil v najsvetejše s krvjo kot posrednik za vsega Izraela. Ko je opravil to nalogo, je prišel ven blagoslovit zbor, kakor bo Kristus prišel blagoslovit svoje čakajoče ljudstvo, ko bo končal spravno delo za nje. Aronov greh ob Kadesu je bil tako zelo velik zaradi vzvišenega značaja svete službe, ki jo je opravljal kot predstavnik našega velikega duhovnika. Mojzes je z globoko žalostjo slekel Aronu sveta oblačila in jih dal Eleazarju, ki je tako postal njegov naslednik po božanski določitvi. Zaradi greha v Kadesu je bil Aron prikrajšan za prednost, da nadaljuje svojo službo kot božji veliki duhovnik v Kanaanu, da daruje prvo daritev v dobri deželi in tako posveti Izraelovo dediščino. Mojzes bo še naprej nosil svoje breme in vodil ljudstvo do same kanaanske meje. Obljubljeno deželo bo videl, to da ne bo stopil vanjo.
Kako drugačna bi bila usoda teh božjih služabnikov, ko bi pred skalo v Kadesu brez godrnjanja zdržala preizkušnjo, ki ju je doletela. Napačnega dejanja ne moremo nikoli popolnoma popraviti. Lahko, da niti dosmrtno delo ne bo povrnilo tega, kar smo izgubili v enem samem trenutku skušnjave ali celo nepremišljenosti. Odhod velikih vodij iz tabora in dejstvo, da ju je spremljal Eleazar, ki bo, to je bilo dobro znano, Aronov naslednik v sveti službi, je izzvalo zaskrbljenost, zato so nestrpno pričakovali njihovo vrnitev. Ko se je ljudstvo razgledalo okoli sebe po ogromnem zboru, je opazilo, da so umrli v puščavi skoraj vsi odrasli, ki so zapustili Egipt. Vsi so slutili zlo, ko so se spomnili kazni, ki je bila izrečena zoper Mojzesa in Arona. Nekateri so se zavedali, kaj je cilj skrivnostnega potovanja na vrh gore Hor, njihovo zaskrbljenost za vodja pa so stopnjevali grenki spomini in samoobtožbe. Končno so zaznali postave Mojzesa in Eleazarja, ki sta se počasi spuščala z gore, ampak Arona ni bilo z njima. Na Eleazarju so bila duhovniška oblačila, ki so kazala, da je nasledil očeta v sveti službi. Ko se je ljudstvo s težkim srcem zbralo okoli svojega vodja, jim je Mojzes povedal, da je Aron umrl na njegovih rokah na gori Hor in da sta ga pokopala. Zbor je žaloval in jo objokoval, saj so Arona vsi imeli radi, kljub temu, da so mu toliko krat povzročili žalost. Ko je videla vsa občina, da je Aron mrtev, je jokala po njem 30 dni vsa Izraelova hiša. O pokopu Izraelovega velikega duhovnika daje svetopismo samo preprosto poročilo. Tam je umrl Aron in tam je bil pokopan. V kakšnem izrazitem nasprotju z današnjimi običaji je bil ta pokop opravljen po jasnem Božjem ukazu. V sodobnih časih so pokopi ljudi na visokih položajih pogosto priložnosti za bahavo in potratno razkazovanje. Ko je umrl Aron, eden najslavnejših mož, ki so kdaj živeli, sta bila navzoča ob njegovi smrti in pokopu samo dva najbližja prijatelja. Ta grob na samem na gori Horu pa je bil zavedno skrit pred pogledi Izraelcev. Bog nikako ni počaščen z velikimi razkazovanji, ki se pogosto prirejajo za umrle in s potratnimi stroški, ki si jih ljudje naprtijo, da bi povrnili njihovo telo v prah. Ves zbor je žaloval za Aronom, vendar izgube niso občutili tako globoko kakor Mojzes. Njegova smrt je Mojzesa živo spominjala, da se bliža tudi njegov konec. Toda ne glede na to, kako kratko bo še moral živeti na zemlji, je globoko občutil izgubo stalnega tovariša. Njega, ki je toliko let z njim delil radosti in žalosti, upe in bojazni. Mojzes bo moral zdaj delo nadaljevati sam. Vendar je vedel, da je Bog njegov prijatelj, zato se je še bolj uprl nanj. Izraelci so kmalo potem, ko so zapustili goro Hor, doživeli poraz v bitki z Aradom, enim od kanaanskih kraljev. Toda, ko so resno iskali pomoč od Boga, jim je bila zagotovljena božanska pomoč, in sovražniki so bili uničeni. Namesto, da bi jih ta zmaga navdala s hvaležnostjo in jih spodbudila k temu, da se zavedo odvisnosti od Boga, jih je naredila domišljave in samozavestne. Kmalo so podlegli stari navadi godrnjanja. Zdaj so bili nezadovoljni, ker Izraelove vojske niso stopile v Kanaan takoj po uporu ob poročilu uglednikov pred skoraj 40 leti. Svoje dolgo potovanje po puščavi so razglasili za nepotrebno zamudo ter razlagali, da bi lahko premagali sovražnike tako zlahka, kakor so jih zdaj.
Na potovanju dalje proti jugu je njihova pot vodila skozi vročo peščeno dolino, ki ni imela ne sence, ne rastlinja. Pot se je zdela dolga in težavna, trpeli so zaradi utrujenosti in žeje. Še enkrat niso zdržali preskusa vere in potrpežljivosti. Ker so stalno razmišljali o temni plati svojih izkušenj, so se vedno bolj ločevali od Boga. Pozabili so dejstvo, da jim ne bi bilo treba potovati okoli Edoma, če ne bi godrnjali, ko je v Kadesu usahnila voda. Bog je zanje načrtoval boljše reči. Njihovo srce bi moralo biti polno hvaležnosti do njega, ki je tako malo kaznoval njihov greh. Namesto tega so se laskali, da bi zdaj lahko imeli v posesti obljubljeno deželo, če se ne bi vmešala Bog in Mojzes. Potem, ko so si sami nakopali težave in si otežili usodo bolj, kakor je načrtoval Bog, so za vse svoje nesreče obdolžili njega. Tako so bili zagrenjeni zaradi njegovega ravnanja z njimi, da nazadnje niso bili zadovoljni z ničimer. Egipt se jim je zdel boljši in so si ga želeli bolj kakor svobode in dežele, v katero jih je vodil Bog. Izraelci so, ker so popuščali duhu nezadovoljstva, bili nagnjeni k temu, da grajajo celo blagoslov, ki jim je bil dan. Ljudstvo je govorilo zoper Boga in Mojzesa. Zakaj ste nas peljali iz Egipta, da umremo v puščavi? Kaj ti tu ni kruha, ne vode? In naše duši se že studi tista prelahka jed. Mojzes je ljudstvo zvesto predočil njihov veliki greh. Samo Božja moč je ohranila v puščavi, veliki in grozoviti, kjer so ognjene kače in škorpioni, žejna tla, a vode nobene. Vsak dan njihovega potovanja jih je ohranjal čudež božanske milosti. Na vsej poti, kjer jih je vodil Bog, so našli vodo, da so se gasili žejo, kruh iz nebes, da so potešili lakoto, ter spokojnost in varnost pred sončnim oblakom po dnevi in ognjenim stebrom po noči. Angeli so jim pomagali, ko so se vzpenjali po kamnitih vzpetinah ali hodili po robatih puščavskih stezah. Kljub prestanim težavam ni bilo v vseh njihovih vrstah nobenega slabotnega. Njihove noge niso otekle na dolgih potovanjih, niti se niso postarala njihova oblačila. Bog je pred njimi okrotil najbolj divje roparske zveri ter stropene gozne in puščavske plazivce. Ker se je ljudstvo kljub vsem tem znamenjem njegove ljubezni še vedno pritoževalo, se je Gospod odločil, da bo umaknil svojo zaščito, dokler ne bodo cenili njegove milostne skrbi in se povrnili k njemu v spokorjenju in ponižnosti. Pod zaščito božanske moči se sploh niso zavedali neštetih nevarnosti, ki so jih stalno obdajale. V nehvaležnosti in neveri so slutili smrt, zdaj pa je Gospod dovolil, da jih je doletela. Stropene kače, ki jih je v puščavi mrgolelo, so imenovali ognjene zaradi strašnih posledic njihovega ugriza, ki je povzročal hudo vnetje in hitro smrt. Ker se je Božja zaščitna roka omaknila od Izraela, so te strupenjače napadle veliko ljudi. Zdaj sta po vsem taboru zavladala strah in zmeda. Skoraj v vsakem šotoru so ležali umirajoči ali pa mrtvi. Nihče ni bil varen. Pogosto so nočno tišino prekinili predirni kriki, ki so govorili o novih žrtvah. Vsi so bili zaposleni s strežbo trpečim ali pa so se z mučno zaskrbljenostjo trudili zaščititi tiste, ki še niso bili napadeni. Iz njihovih ust zdaj ni ušlo nobeno godrnjanje. V primerjavi s sedanjim trpljenjem se jim pretekle težave in preskušnje niso zdele vredne spomina. Ljudstvo se je zdaj ponižalo pred Bogom. K Mojzesu so prišli s priznanji in prošnjami.
Dejali so, grešili smo, ko smo govorili zoper Gospoda in zoper tebe. Le malo prej so ga obtoževali, da je njihov najhujši sovražnik, vzrok vseh njihovih nadlog in trpljenj. Vendar so, ko so bile besede še na njihovih ustnicah, vedeli, da je obtožba lažna. Brž, ko jih je doletela resnična težava, so stekli k njemu kot k edinemu, ki lahko posreduje zanje pred Bogom. Upili so, moli Gospodu, da vzame od nas kače. Mojzesu je Bog ukazal, naj naredi bronasto kačo, podobno živim kačam, in jo povzdigne nad rok med ljudstvom. Na njo naj pogleda vsak, kogar je ugriznila kača, in bo takoj ozdravel. Storil je, kakor mu je bilo ukazano, in po taboru je odmevala vesela novica, da vsi, ki jih je ugriznila kača, lahko pogledajo na bronasto kačo in živijo. Mnogi so že umrli. In ko je Mojzes dvignil kačo nad rok, nekateri niso verovali, da jih bo ozdravil samo pogled na kovinsko podobo, ti so umrli zaradi svoje nevere. Vendar so mnogi verovali v pogoj, ki ga je postavil Bog. Očetje, matere, bratje in sestre so hrpeneče pomagali trpečim, umirajočim prijateljem usmeriti njihov medli pogled v kačo. Če so ti, kljub temu, da so omedlevali in umirali, lahko samo enkrat pogledali, so popolnoma ozdraveli. Ljudstvo je dobro vedelo, da obronasti kače ni moči, ki bi povzročala takšno spremembo pri teh, ki so pogledali na njo. Moč za ozdravljenje je lahko prišla samo od Boga. V svoji modrosti je izbral to pot razodevanja svoje moči. S tem preprostim sredstvom je bilo ljudstvo primorano priznati, da so jim to trpljenje nakopali njihovi grehi. Prav tako jim je bilo zagotovljeno, da nimajo vzroka za strah, dokler ubogajo Boga, ker jih bo obvaroval. Pa vzdignjenje bronaste kače bi moralo Izraela naučiti pomembnega nauka. Sami se niso mogli rešiti pogubnega učinka strupa v svojih ranah. Samo Bog jih je lahko ozdravil. Vendar so morali pokazati vero v sredstvo, ki ga je on priskrbil. Da bi živeli, so morali pogledati. Bog je sprejel njihovo vero, pokazali pa so jo tako, da so pogledali v kačo. Vedeli so, da v same kači ni nikakršne vrednosti, marveč je simbol Kristusa. Tako jim je bila predstavljena nujnost vere v njegove zasluge. Do sedaj so mnogi prinašali Bogu svoje daritve in mislili, da so se s tem popolnoma odkupili za grehe. Niso se zanašali na prihajajočega odrešenika, katerega so bile te daritve samo simbol. Gospod jih je sedaj hotel poučiti, da te daritve same po sebi nimajo nič več moči ali vrednosti, kakor bronasta kača, temveč kakor tudi ona usmerjajo njihove misli na Kristusa, na veliko daritev za greh. Kakor je Mojzes povišal kačo v puščavi, tako mora biti povišan sin človekov, da se ne pogubi, kdorkoli veruje vanj, temveč da ima večno življenje. Vsi, ki so kdaj živeli na zemlji, so občutili smrtni ugriz stare kače, ki se imenuje hudič in Satan. Pogubne posledice greha lahko odstrani sredstvo, ki ga je zagotovil Bog. Izraelci so se rešili življenja tako, da so pogledali na dvignjeno kačo. To je bil pogled vere. Živeli so, ker so verovali Božji besedi in zaupali v sredstvo, ki ga je priskrbel za njihovo ozdravitev. Tako lahko grešnik pogleda Kristusa in živi. Po veri v spravno daritev prejme odpuščanje. Kristus, za razliko od negibnega in mrtvega simbola, ima sam po sebi moč in sposobnost ozdraviti spokorjenega grešnika. Medtem ko se grešnik ne more rešiti sam, mora vendarle nekaj narediti, da se zagotovi zveličanje.
Kristus pravi, tega, ki k meni prihaja, ne pahnem ven. To, da moramo priti k njemu. In ko se spokorimo za svoje grehe, moramo verovati, da nas sprejema in nam odpušča. Vera je Božji dar, zmožnost, da to odejanjamo, pa je naša. Vera je roka, s katero se človek oprime božanskih darov milosti in usmiljenja. Nič razen Kristusove pravičnosti nam ne daje pravice do blagoslovov zaveze milosti. Mnogi so dolgo hrepeneli in si prizadevali dobiti te blagoslove, vendar jih niso prejeli, ker so menili, da lahko sami nekaj naredijo, da bi jih bili vredni. Niso odvrnili pogleda od sebe in verovali, da je Jezus popolnoma zadosten zveličar. Ne smemo misliti, da nas bodo rešile naše zasluge. Kristus je naše edino upanje na zveličanje. Zakaj ni ga tudi pod nebom ljudem danega drugega imena, po katerem bi se mi mogli zveličati? Ko popolnoma zaupamo Bogu, ko se sklicujemo na zasluge Jezusa kot zveličarja, ki odpušča grehe, bomo prejeli vso pomoč, za katero lahko prosimo. Nihče naj ne gleda nase, kakor da ima moč, da bi se sam rešil. Jezus je umrl za nas, ker sami ne moremo tega narediti. V njem je naše upanje, opravičenje in naša pravičnost. Ko uvidimo svojo grešnost, ne klonimo in se ne bojimo, da nimamo zveličarja ali pa da nima milosti za nas. Prav v takšnih trenutkih nas vabi, da pridemo k njemu v svoji nebogljenosti in bomo rešeni. Mnogi Izraelci niso videli nikakršne moči v zdravilu, ki so ga določila nebesa. Ker so mrtvi in umirajoči ležali povsod okoli njih, so vedeli, da bodo brez božanske pomoči zagotovo propadli. Vendar so še naprej objokovali svoje rane, bolečine in svojo gotovo smrt, dokler ni njihova moč pošla, pogled pa postal srep, medtem ko bi lahko takoj ozdraveli. Če se zavemo svojih potreb, nikakor ne žrtvujemo vseh svojih moči za žalovanje nad njimi. Medtem ko spoznavamo svoje nebogljeno stanje brez Kristusa, se ne vdajajmo malodušju, temveč se oprimo na zasluge križanega in vstalega zveličarja. Poglejmo in živimo. Jezus je zastavil svojo besedo. Rešil bo vsakogar, ki pride k njemu. Čeprav bodo milijoni, ki potrebujejo ozdravljanje, zavrnili njegovo ponujeno milost, ne bo prepuščen pogubi niti eden, ki se zanaša na njegove zasluge. Mnogi niso pripravljeni sprejeti Kristusa, dokler jim ni pojasnjena celotna skrivnostna črta zveličanja. Zavračajo pogled vere, čeprav vidijo, da so tisoči pogledali in doživeli učinkovitost gledanja na Kristusov križ. Mnogi tavajo v blodnjakih filozofije, v iskanju razlogov in dokazov, ki jih ne bodo nikoli našli. Zavračajo pa dokaz, ki ga je blagovolil dati Bog. Noče je hoditi v luči sonca pravičnosti, dokler jim ne bo pojasnjeno, zakaj si je. Nihče, ki vztraja na tej poti, ne bo spoznal resnice. Bog ne bo nikoli odstranil vseh razlogov za dvom. Daje dovolj dokazov, na katerih lahko temelji vera. Če pa jih ne sprejmemo, ostane um v temi. Če bi ti, katere je pičila kača, prenehali dvomiti in se spraševati, preden bi privolili pogledati, bi umrli. Naša dolžnost je najprej pogledati, pogled vere pa nam bo prinesel življenje.